Prvo, mislim da mladi nimaju v živo nekega kontakta z poklici, ki jih morajo izbirati. Ne? Imajo pač preko teh sodobnih medijev, telefonov, pa mogoče to ni realna slika. Ne? Tako da ja, takšne okrogle mize, tehnični dnevi, obiski podjetij, to je tisto, kar potem mladim olajša odločitev o izbiri poklica. No?